Prva tekma je bila Slovenija-Španija tu, je bilo 6-0 za Španijo, potem Slovenija-Danska je bilo 1-0 za Dansko. Tu so punce odigrale vrhunsko, škoda zapravljenega penala, bi sigurno lahko vzeli več. Danes je bila pa v bistvu zelo pomembna tekma z Grčijo, ko tudi odloča v bistvu o izpadu v tekmovanje nižjega ranga. Nažalost nismo uspeli zmagati, tako da v bistvu zdaj to se selimo v skupino B, kjer so pač po kvocientu, rečemo temu, na papirju slabše reprezentance.